Živijo vsem skupaj. A mogoče veste, kako se v 10 minutah in z redno vadbo posloviti od svojega trebuščka? Takole. Z nasprotno roko potisnemo koleno v stran in položaj zadržimo 3 sekunde. Pri zadrževanju položaja potisnemo ledveni del v tla. Z rokami se opremo ob tla. Noge počasi pritegnemo k sebi in poskusimo zadnjico dvigniti od tal. Vkolikor je vaja prezahtevna, izpustite del vaje s stegnjenimi nogami. Pazimo, da vzdržujemo raven trup. Boki nam ne smejo zlesti nazaj. Pri upogibu trupa pritisnemo ledveni del proti tlom. Za lažjo izvedbo lahko pokrčite noge. Pazimo, da aktivno vzdržujemo položaj ledvenega dela trupa. Vajo izvajamo kontrolirano s koncentracijo na mišice trupa.
Z rokama potisnemo koleni stran od sebe. Položaj zadržimo 3 sekunde. Pri zadrževanju položaja pritisnemo ledveni del v tla. Kot v kolenskem in kolčnem sklepu naj bo 90 stopinj, ledveni del v nevtralnem, vodoravnem položaju. Teža naj bo enakomerno razporejena. Pri prenosu teže poskusimo boke ohranjati čim bolj fiksne. Amplituda upogiba je relativno majhna. Poskušajmo ves čas ohranjati aktivirane trebušne mišice, pri tem pa ledveni del hrbta pritiskamo v tla. Glavo imamo v podaljšku trupa, s pogledom sledimo rokam. Za lažjo izvedbo stopala položite na tla. Pazimo, da aktivno vzdržujemo položaj ledvenega dela trupa. Vajo izvajamo kontrolirano s koncentracijo na mišice trupa. Tako, narejen.
Če si takole vzamete 10 minut na dan, vam viden napredek ne uide. Za malce laže, a učinkovite vaje skočite na Hanine trebušne vaje, ostale vaje pa vas čakajo na našem YouTube kanalu, na katerega se ne pozabite subscribe-ati. Mamo to!